Marko. Jestem z Radia Fantasy. Jestem si tam napisać jedno imienie, kaptur do bote wiedzą. Brez problema, brez problema. Kako je bilo? Super, odlično. To je moja nečakinja Mija, njena mamica Manja. Kako je bilo? Fajn. Fajn? Dej petko. Uživala? Ja, še priješ, ne? Hvala lepa. Vse reš. Kdo še ni? Matej, dej vzame, no? Dej Miha. Matjaš, sandviči.
Meni je ime Marcel, danes sem se pelal prvič z motornim letalom in star sem 7 in bilo je ful fajn. Kaj ne rečeš, še en uspešen dan, brez pomoči ne bi šlo. Vse je teklo zelo lepo, ko bi imeli naročene po vrsti. Tako da pa... Veliko zadovoljnih in lepih nasmehov. Tako. Tako da. Tako. Še vidno so po možnosti za izboljšave za naslednjič. Tako. Tako da. Vse skupaj, uspešen dan. Yeah.